je zgodba o tem, do kakšnih nemogočih situacij bo pripeljalo obvezno elektronsko evidentiranje delovnega časa. To je Marija. Ima malo podjetje. Njeni zaposleni čas preživijo na terenu. To je Primož. Je zaposlen v podjetju, ki ga vodi Marija. Primož je z delom in plačo zadovoljen. Zasluži toliko, kolikor naredi delovni čas, pa si ureja sam. Podjetju gre dobro in vsi so zadovoljni. Na ministrstvu za delo kljub temu menijo, da Marija izkorišča Primoža. To je Luka. Je minister za delo. Luka reče Primožu. Primož, Marija je izkoriščevalska kapitalistka. Ni res, Marija je dobra delodajalka. Ne, ti si zanjo sužen. Kako to veš? Saj jaz delam. Jaz vem, ker sem študiral Karla Marksa. Zaščitil te bom. Ne potrebujem tvoje zaščite. Jaz se lahko sam dogovorim. Primož, ti si povsem indoktriniran. Marija ti je oprala možgane. In na ministrstvu si domislijo elektronsko evidentiranje delovnega časa. Zaposleni pri Mariji morajo ponovem beležiti prihod in odhod na delo. Čas porabljen za malico, za počitek oziroma vse, kar ni povezano z njihovim delom. Zdaj boste videli vi, neoliberalni tlačitelji delovnega ljudstva, da delavci delajo več, kot jih vi plačate. Za mene to pomeni, da bom izgubil veliko časa, ki sploh ne bo plačan. Brez skrbi! Marx je že vedel, kako zaščititi delavce. Tako štempljanje meni povzroči dodatne stroške. Tiho bodi ti, kuzla izkoriščevalska! In Marija začne z elektronskim evidentiranjem delovnega časa. Kako zdaj izgleda urnik Primoža, ki je doma iz Celja? 5:00, Primož se zbudi. 6:00, Primož gre v Ljubljano. Zaradi zastojev na štajerski avtocesti za pot potrebuje 2 uri. 8:00, Primož se štemplja in gre v Maribor. 9:30, Primož pride v Maribor in začne s prodajo. Ob 12. uri Primož postane lačen. Gre v Ljubljano, da se štemplja. 13:30. Primož pride v Ljubljano, se štemplja za malico in gre na malico. 14:00. Primož poje malico in gre nazaj v Maribor. 15:30. Primož v Mariboru spet začne s prodajo. 18:00. Primož konča prodajo. 19:30. Primož pride v Ljubljano in se štemplja, da je zaključil delovni čas. 20:45. Primož pride domov. Če je čas, ki ga je Primož pred novim zakonom porabil od odhoda na delo do prihoda domov znašal 8 do 9 ur, zdaj znaša skoraj 15 ur. Plačilo ostane enako. Prostega časa nima več. In rezultat Lukovega zakona? Povzroča škodo Primožu in dodatne stroške Mariji.